Dragi prijatelji, dobro jutro, Bog daj srečo. Naslov videa je Teorija življenja. Pod prvi komentar spodaj, pod tem videom bom zalepil link od drugega YouTube videa, kjer je bila črna plošča, gor je bil posut bel pesek, spodaj pa je bil zvočnik. In na podlagi frekvenc ta plošča vibrira in ustvarja neke vzorce. Če še tega niste videli, amazing. Dokler nisem videl, nisem mogel verjeti. No in ravno to je zdaj pobuda, da malo razložim, kako življenje deluje oziroma kako deluje človek, da bo lažje skozi krizne čase, da bo lažje pri doseganju nečesa, da bo lažje pri prebolevanju, da bo lažje pri odpuščanju, ker ko se zavedaš, kako nekaj deluje, pol ti lahko to uporabljaš. Lahko bi dal tudi navodila za uporabo, naslov tega videa, navodila za uporabo bojo. Jaz se spomnim nedolgo nazaj, smo bila, pa je sve dolgo nazaj, 3 leta nazaj, če ni več, smo bila z enim kolegom na igrišču, smo si žogo brcala. In vse to sem še pravil. In sem ga pelil ravno na lokacijo, kjer se je njemu končala nogometna kariera, kjer se mu je zameril fuzbal, zato ker ga starši niso podpirali, ker so ga sovrstniki, ker so se sovrstniki norca delali iz njega, ker je bil vedno mali. No, ampak jaz tega nisem vedel in sem ga enkrat kar povabil, pa sva šla in pol on meni to pove, pa se pa mi ja pogovarjava, pa sem njega vprašal, stari, kdo si ti? Pa reče, Grega. Ne, to je tvoje ime. Kdo si ti? Ata, ne, to je tvoja vloga. Kdo si ti? Sin, ne, to je spet tvoja vloga. Kdo si ti? In on tako, fuck, stari, kdo te sem jaz? No, in to je vprašanje, ki bi se ga mogel vprašati čisto vsak zemljan na tem planetu. Ker ko mi dobimo v uporabo avto, moramo najprej iti delati izpit, da ga znamo upravljati, da vemo, kje se olje nalije, kje se nalije tekočina za steklo, kje je gas, kje je premza, kje je volan. Ko dobimo telefon, vedno dobimo navodila za uporabo, kje se ga vžge, kako se vključi, kako se, kaj te jaz vem, kaj dela. Jaz se spomnim pred leti, ko so računalniki prišli ven, pa smo dobili računalnik, en v vas je samo znal ga priklopiti. Čeprav je bilo vse pobarvano, zelen kabel gre v zeleno vtičnico, taka oblika gre, samo je samo en konektor, kamor gre vtaknut, samo mi tega nismo znali, smo rabili navodila. Smo kupili nekaj novega, spet navodila. Sko smo dobivali navodila za uporabo, za naše življenje, kako upravljati človeka oziroma samega sebe, pa nismo dobili navodil za uporabo. No, zato vam jih jaz zdaj tukaj dajem. Si ima zato kar napisal navodila za uporabo, da vedo za naslov. Ker naslov vedno podaš na koncu. Čeprav, ko gledaš video, misliš, da je že vse pripravljeno, pa ni. No, ok. Ko sem jaz Gregeja vprašal, kdo si ti, pa rekel res, fuck, stari, kdo sem jaz? Karkoli rečeš, se zmotiš. Karkoli rečeš, samega sebe negiraš. Če ti hočeš definirati, kdo si ti, se boš tako počutil. To je besedna zveza jaz sem, je zelo magična, je zelo močna. Ker če rečeš, jaz sem moje misli, potem se poistovetiš s tem, kaj ti misliš. To je dostikrat religija, dostikrat so to neka prepričanja, dostikrat je to neka pravila, jaz sem to, jaz sem belec, jaz sem ono, jaz sem tretje. Spomnim se ene slike, ko sta bila v drugem razredu dva fantka, en črn, en belec. In je bil črnc pobrit dol z las, nima las, ker je bil pobrit. Drugi fantek beli, pa se je tudi pobril, pa so ga vprašali, zakaj se pa ti pobril? Pa rekel, zato da naj ne bojo zamenjali z mojim prijateljem. Kako zanimivo. On sploh ni videl različne barve kože, razliko v barvi kože. No, dosti krat ljudje rečejo, jaz sem moj uspeh. Torej, to, kaj sem jaz v življenju dosegel, jaz sem doktor, jaz sem profesor, jaz sem učitelj, jaz sem, kaj te jaz vem, kaj so še taki poklici, jaz sem poštar, jaz sem vodovodar, jaz sem ono, jaz sem tisto, se poistovetijo s tem in delujejo v okvirih tega poklica. Dosti krat se ljudje poistovetijo z tem, koliko imajo, koliko so v življenju nagrebli, nabrali
Ja, jaz sem bogat, jaz se ne družim s takimi, ko nimajo. Jaz imam to, jaz imam ono. Ti, če tega nimaš, se ne moreš z mano družiti, ker pomeni, da ti nisi na taki frekvenci kot jaz. Kaj nekaj, kaj nekaj. S tem se ljudje poistovetijo. Pol se poistovetijo s tem, kaj si drugi ljudje mislijo o njih. Ja, on je pa zvezda, on je pa ne vem kaj zvezda. Jaz sem živel nekaj časa z zvezdami, pa mi je čisto jasno. Ko sem jaz videl, da so to čisto normalni ljudje, isto kot jaz. Samo drugi ljudje so njim rekli, da so zvezde, pa da so popularni, pa da so ne vem kaj, pa da ne vem kaj, kaj te zvezde, kaj si že ljudje izmišljujejo. In oni so pol to, večina zvezd jih kar prevzame in oni, meni to pripada, meni to pripada. In to, da ima peščica ljudi na svetu toliko bogatstva, kot ga ima, ostalo prebivalstvo pa živi v nekem banku, rečemo temu, da je tako velika razlika, so krivi ti, ki nimajo, ker so glupani, ker, pardon, ker ne vidijo resnične slike. Ko bomo začeli mi, mali ljudje, razumeti, da smo vsi isto, bo meni vseeno, ali prije papež, ali prije sosedo Franca, ali prije Kate, ali Robbie Williams, ali prije David Beckham, ali kdorkoli. Pa on je samo človek, tako jaz. In ko bomo mi začeli na vse ljudi gledati na tak način, pa začeti ceniti čisto vse stvari enako, takrat več ne bo tako razporejen denar, ker bomo rekli, veš kaj, jaz tebi ne bom dal denar, zato ker si ti zvezda. Ker je nekdo drug je rekel, da za ti pa, če ti nekaj poveš, da je to res, in zdaj bom jaz za tebe začel slediti, pa plačevati tvoje programe, pa plačevati tvoje pesmi, pa plačevati ne vem kaj. Zato ker so drugi rekli. In danes se točno to dogaja. Ko mediji sforsirajo neko zadevo, večina ljudi temu nasede in začne kupovati, plačevati na kakršen koli način. Zdaj, če vzamemo samo ta virus, WC papir se je začel prodajati. Moka, kvas, mleko, maske, rokavice, razkužila. Mediji so nekaj forsirali. Forsirali so nam ameriško glasbo. Jaz sem slišal za te Ita Ora, kaj se kate, in to te ameriške zvezde, ki so z Balkana, da bi jih naj balkanska mafija potisnila naprej z nekimi podkupninami, da so tam mediji sforsirali neko glasbo. In tako nam mediji forsirajo ogromno nekih stvari. Nike, preko fuzbala, pa preko športa, Adidas, Audi, kaj te jaz vem kaj. Mi ljudje pa pravimo, jo, če vsi pravijo, da je to dobro, te je že to dobro. Mediji so povedali in to je res. In ker mi ne znamo ljudje razmišljati svojo glavo, se poistovetimo s tem, kaj so drugi povedali, kaj drugi govorijo o nečem in mi tja plačujemo. In dragi prijatelji, malo sem družbeno kritičen zdaj, sistemo kritičen, kakorkoli, se nima veze. Jaz sem to vedno raziskoval, prav spomnim se, sedel sem na piramidi gori, pa sem gledal do ljudi, pa sem razmišljal, kaj se dogaja. To je meni pomagalo, da sem začel razumeti, da smo čisto vsi ljudje isto, da sem začel razumeti življenje na drugačen način, kot so mi ga predstavili. Meni so govorili, sledi jim, pa boš srečen, pa sem jim sledil, pa nisem bil srečen. In zato jim nisem verjel. Kaj sem govoril, se ne vem, se vseeno. A ja, ljudje kar verjamemo to, kar na mediji povejo, in volitve se ne dogajajo na voliščih, ko mi hodimo volit. Kako je zanimivo, kolikokrat, ogromno krat sem jaz neko anketo izpolnjeval na e-mail, sem dobil anketo in sem izpolnjeval, pa je bilo vprašanje, kjer v radiju poslušate, pa sem stisnil, recimo so bile štirje na razpolago, pa sem rekel Radio City. Ker pa je anketa dal Radio Center ven, mi je pisalo, niste več primerni za nadaljno anketiranje. Pa sem mislil, what the fuck? Pol sem vprašal kolegico, če ona to izpolnjevala, pa rekla, ja, sem rekel, kaj si pa ti dala center? In kaj pol se je zgodilo? Jaz sem pa lahko šla naprej. In sem si mislil, le ti to, stari. To crkneš, ko rečejo, ja, ta trgovinska znamka pa je prva po anketi kupcev. Ja, seveda, če imaš prirejene ankete. Jaz medijem verjamem, vete koliko? Še za vreme več jim ne verjamem. Zato jih tudi ne gledam več. Če se kakšne take spremembe dogajajo, kot se zdaj dogajajo, tako zvemo od drugih ljudi, kaj pa govorijo o drugih stvareh, pa me niti ne zanima, ker če greš na letališče, pa vidiš revijo iz Indije, revijo iz Amerike, revijo iz Nemčije, revijo iz Slovenije, vse posod iste novice. Vse posod iste novice.
In pol se jaz vprašam, dobro, zdaj malo, zdaj pa to malo vse skup čudno. Ker čisto vsi mediji na svetu jemljajo vir novic iz nekod. Seveda jemljajo. Oni imajo včasih se spomnim, je bilo poročile šport, pa vreme, v pol urah konec. Zdaj imajo 1 uro, pa še pred tem imajo neko oddajo, pa ob 6 imajo oddajo, pa ob 10 oddajo. Vse ti neki morajo temu jemati. Mi ljudje pa gledamo ko butli. Dobro, gremo dalje. To so stvari, s katerimi se ljudje poistovetimo. Poistovetimo se tudi s tem, kar so nam drugi povedali o nas. To je barva kože. Dobro, to se vidi. Samo nekdo drugi nam je rekel, ja, ti si različen. Onemu malemu fantku še izgleda, noben ni povedal. Povedali so nam, kako se moramo obnašati glede religije, kako se moramo obnašati glede kulture. Zadnji sem se, pa ne zadnji, sem že dolgo časa nazaj. Meni je tak čas smešna zadeva. Ker se mi zdi, kot da se je malo prej zgodilo, oziroma se mi zdi, kot da se je zgodilo pred 30 leti, pa da se sploh ni. Sploh ne znam več razmišljati v okvirih časa. Kako je to fajn, ta taka svoboda. Ko sem se skregal z enim sorodnikom, starejšim, ko je rekel, kaj si dal otroka krstiti, pa sem rekel, ne, nisem ga dal krstiti, te pa to se je začelo. Ja, pa naša kultura bo zaradi tebe, pa takih, kot si ti, izumrla, bla, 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 bla. Pa sem rekel, no, vaša kultura je tudi mene pripeljala do točke, kjer sem rekel, veste kaj, jebite se vsi skup mater, kako se grdo menim. Zato, ker jaz nisem srečen v vaši kulturi, ne dovolite mi, da sem jaz, jaz in take kulture jaz ne rabim. Najboljša kultura je meni tista oziroma religija, ki jo je živel Jezus, ki jo je živel Buda, ki jo je živel Krišna, ki jo je živel Kartez in kdo še vse, ti ustanovitelji v narekovaju religiji. In oni so delovali na način ljubezen za vse enako. Živali, naravo, ljudi, za vse enako. Vse, Bog vam je dal svobodno voljo, Bog vas ljubi, Bog vas ne bo kaznoval, Bog vam vse odpusti, Bog je vedno z vami. Živite. Taka religija meni všeč. In ker je nisem najdel uradne take religije, sem si jo pač sam zmislil. In jaz rečem še vedno tej izvorni energiji Bog. Dobro, vseeno, gremo naprej. Torej, mi se dostikrat poistovetimo z našimi mislimi. Kdo mi smo, kaj imamo, oziroma s tem, kaj smo dosegli v življenju. Ljudje se tudi dostikrat poistovetijo s svojim telesom. Danes je to sploh popularno, odkar so socialna mreža. Ko je vsak za sebe javna oseba in se kaže, pa ritke, pa ono, pa zice, pa mišice, pa lepo, pa. Vse po eni strani je to zelo lepo, dokler ti to ne pride v glavo. Zelo pomembno, zelo pomembno. Jaz vedno pravim, da čisto vse, kar človek dela, je prav, je dobro, za vse, vsem lahko najdeš nekaj dobrega. Problem nastane, ko tebi, ko človeku to stopi v glavo in pol več nima mej. Recimo poznam par fitneserov, ko so bili debeli ali pa suhi, pa so rekli, ajde prijem do take mere, recimo 1,70 m, 70 kg, 1,80 m, 80 kg, do neke atletske postave in pol so prišli do 80, 90, 100, 120, pa so še vedno bili 1,80 m, ampak imajo take rame, take roke, steroide v sebi noter, obsedenci, živčni celi, Red Bulle pijejo, če ne, nekaj popizdijo, jaz moram nekaj, celi živčni, ne morejo biti v miru. In taki ljudje so me ogromno naučili. Prvo na drugi strani ljudi, ki, jaz sem se tudi poistovetil s svojim telesom in sem bil žalosten, ker nisem bil to, kaj sem si želel biti. Kaj sem si pa želel biti? To, kaj mi je družba povedala, kaj moram biti. Kako zanimivo. Pa kultura. No, potem s tem se ljudje dostikrat poistovetijo. Zdaj pa eno vprašanje. Ja, vse sem povedal, poklice, vse. Zdaj pa eno vprašanje. Kaj se zgodi, če ta fitneser se zredi? Kaj pol ga več ni, ali kaj? Kaj se zgodi, če jaz govorim, jaz sem poštar, jaz sem poštar, jaz sem poštar, pa zgubim šiht? Kaj pol več jaz ne obstajam? Seveda obstajam. Samo poklic bom menjal, ali bom pa nekaj, ali pa sem poistovetil z nečim drugim. Kaj se zgodi, če jaz verjamem v krščanstvo ali pa bilo katero religijo, pa še reče, zdaj pa več ne bo te religije, razpustimo vse skupaj, denar bomo razdelili med vse ljudi in to je to. In kaj zdaj sploh več ne obstajam? No in tu se začnejo kresati mnenja, ker nekdo se z nečim tako poistoveti, to sem jaz, to sem jaz, to sem jaz, pa mu drugi nekaj reče, mogoče pa to ni prav, kaj s tabo ti mene napadaš? Jaz se dostikrat s kom pogovarjam o religiji, pa povem svoj vidik, pa on svoj vidik in ker se, in jaz rečem, ja, ok,
Teže ti to tako vidiš, jaz samo upam, da ti pomaga. V večini primerov pa se drugi ljudje ne odzivajo tako, zakaj? Ker oni pa branijo. Kaj je s tabo? Pa me začne osebno napadati. Ti si bogokletni, kaj ti ti govoriš, ti boš šel v pekel, to je samo slabo za tebe, to je. In tak se branijo. Zdaj sem govoril samo o religiji, da ne govorim o tem, ko se ljudje poistovetijo s sistemom. Pravila so taka. Če tebi reče nadrejeni, da ti moraš nekoga streliti, ga moraš streliti. Zdaj pa ti reče takemu človeku, vojaku, recimo, ne me streliti, ko je čisto opran, oprani možgani. Ravno iz tega to izvira, oprani možgani. Ne, meni so tako rekli in to je prav. Meni so tako vzgajali in to je prav. Meni so to povedali, jaz sem to že v življenju izkusil in to je prav. Tisti, ki živi lahkotno, nikoli ne bo rekel, to je prav, to je narobe, ampak bo razumel pa dovolil, da ljudje pač tako delajo, kot delajo. Kako zanimivo, ne? No, ok. Zdaj smo šli skozi to, s čim se mi poistovetimo. Naslednja stvar, ki se nanaša na video spodaj, vibracija. Jaz sem, ravno to se mi je danes zjutraj posvetlo in sem zaradi tega začel snemati video. Če gledate bilo kakšne mikroskopske posnetke, niti en posnetek pod mikroskopom ni miren, vedno se nekaj premika. Ali celice potuje do druge celice, se odbijata, ali nekaj se v celici dogaja, nekaj se vedno dogaja, nekaj skozi vibrira. Če greš v kamen not pogledat, nekaj vibrira. Kjerkoli, karkoli pogledaš, vibrira. Če se dvigneš iz zemlje gor, se vse nekaj premika, skozi se nekaj premika. Ampak, ker naši možgani ne morejo tako hitro procesirati, oziroma mi ne moremo tako hitro se zavedati slik oziroma teh vibracij, mi vidimo kot nekaj trdnega. Drugače pa to skozi miga, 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 vse se nekaj premika. No, in vse ima neko vibracijo. Recimo, zdaj gremo skozi zvok, bo mogoče lažje razumljivo. Ko boste pogledali, zdaj dajte pauzo, pogledajte spodnji video, pa pol dalje gledajte. Ali pa ga, če boste na začetku pogledali, ali pol, vse vseeno, tako vam bo vse jasno. Višja kot je frekvenca, lepše so linije, lepše so oblike, lepše so, mislim, lepše, bolj popolne, bolj detaljne, bolj dodelane so oblike na tem platnu spodaj. Če pogledamo mi snežinko, to je taki biser narave, da to crkneš, ne moreš. To je tako malo, pa tako lepo, to je tako natančno vse, da te kap. Če pogledaš vse ostalo naravo zunaj, to je vse popolno tako, da te kap. In to ima vse, ta popolnost ima neko frekvenco. 432 mislim, da je megahertz, je frekvenca Zemlje. Ima neko vibracijo. In isto je naše telo. Ko gledaš ti dojenčka, on če se vreže, naš mali se dosti krat vkrampne, on v enem dnevu več tega nima. Ali pa v dveh dneh več tega nima. Ko se jaz vrežem, to dlje časa traja. Kako lepo, kako je to meni fajn. In ko je telo v naravnem stanju, prej smo rekli, kdo sem jaz moje telo? Ne. Sem jaz moje misli? Ne. Kdo pa sem jaz? Tisti, ki se vsega tega zaveda. Nekaj, česar ne moreš definirati. In zdaj se pogovarjamo o delih človeka, isto kot pri avtu. To je volan, recimo pri človeku to so misli. Gas, bremza, pri avtu ima tako pa tako funkcijo, to je tam spodaj, isto je pri nas telo. Telo je pa to in to. Človek je vse posebej, pa vse hkrati. To je skrivnost življenja, ko ga enkrat dojameš, da nič ni omejeno, lahko je, da detaljno spoznaš nek del, ampak če hočeš detaljno spoznati nek del, ga moreš povezati še z ostalimi. Tako je življenje, ne moreš gledati v gozdu samo na eno drevo. Eno drevo je tam zaradi vseh ostalih dreves. Tako pač je. Življenje je tako, je posamično pa vse hkrati. No, zdaj smo na bazi telesa. No, in sami vemo, da je naše telo sestavljeno iz celic. In te celice vibrirajo. In ko so na vibraciji matere narave, 5, 4, 3 ali koliko je 4, 3, 2 MHz, vseeno, ko imajo neko določeno hitrost, tudi če jih mi fizično uničimo, se oni hitro, recimo zdaj, če samo gledate, imajo tako hitrost, da se nazaj zacelijo. Ko jih mi vrežemo,
Pa ima on bolj počasno hitrost, pa se to vse bolj počasi dela. Zdaj pa gledajte, telo je 3D oblika naših misli. Misli so samo energija, ne moreš jih opredeliti. Ko jih opredeliš, je že beseda, je že nekaj fizičnega. Ko jih opredeliš kot dejanje, je neko dejanje in ven prije nekaj fizičnega. Misel je samo energija. Mi te misli lovimo, se jih mogoče kdaj tudi zavedamo. Zavedamo se tistih misli, ki smo jih največkrat videli, slišali, opazili, zaznali. No, tako je tudi naše življenje dokaz. Če si boste zapisali, kaj ste delali zadnji mesec, vsak dan, boste videli, da ste delali rutino, skozi isto. Zakaj? Ker vedno mislite iste misli. Ko spremeniš eno misel, joj, mogoče bi se pa mogel spremeniti, pa bi knjigo začel brati, to je ena misel. In začneš knjigo brati, se ta rutina čisto spremenila. Nekaj novega si dodal in ni več taka, ampak se vrti recimo v drugo smer, pa na drugačen način. Dan je čisto drugačen, če si začel knjigo brati, če pred tem nisi. Ali pa če si začel športati, pa pred tem nisi. Ali pa če si nekomu odpustil, čist drugačen dan. No. Pozitivno razmišljanje, da, dragi prijatelji, ni to, da se ti skozi smejiš, da si ti skozi hype, pa ampak da znaš v čisto vsaki situaciji, čisto vsakem čustvu, čisto vsaki misli, čisto vsem, kaj se dogaja, karkoli zaznaš, da znaš v tistem najti nekaj, za kar si lahko hvaležen. Ker hvaležnost je energija, ki vibrira na vibraciji zemlje. In ko si ti hvaležen, se ti zdraviš. Ne vem, če ste že kdaj to slišali, jaz še tega nikoli nisem slišal. Danes zjutraj, ko sem spal, tu. Oh, biti pozitiven pomeni biti hvaležen, hvaležnost pa vibrira na najvišji možni vibraciji in takrat se tako hitro dogajajo stvari. In ko, kot rekoč, sem dobro. In ko celice hitro vibrirajo, se hitro zdravijo. Jaz sem v eni meditaciji, notri povem, srčni utrip, recimo, če ga samo pogledamo. Ko nas je strah ali pa ko smo vzhičeni, isti znaki, srce začne hitreje biti. In zakaj srce začne hitreje biti? Ko te je strah, hitreje bije zato, da ti da večkrat v eni sekundi ali pa večkrat v eni minuti priložnost, da ozavestiš, da je to strah, pa to spremeniš. Ko si vzhičen, pa ti srce hitro bije, imaš priložnost večkrat ozavestiti lepoto, ki jo ta trenutek doživljaš. Ne gre se za to, dragi prijatelji, kako dolgo bomo živeli, ampak kako dobro bomo živeli. Ne dolgo, ampak dobro. Enkrat se bo tako življenje končalo, to je dejstvo. Pomembno je samo, kaj smo mi pustili za sabo. To se je glih zadnjič dogajalo, ko sem jaz malega držal tako, pa sem rekel, ja se, jaz bom tako enkrat umrl, enkrat bo mali tako star, 18, pa še prej pa bo šel za sebe. Ali pa kasneje se vseeno bo šel za sebe. In edino, kar se bo na njem poznalo, bo to, kakšne napake sem jaz delal. Oziroma, kaj sem dobrega delal, to se bo na njem poznalo. Zdaj pa, če imam jaz to osebo rad, tega mojega otroka rad, bom prekleto razmislil, kaj bom delal. Sploh takrat, ko mi bo hudo, ko bom jezen, ko bom tečen, ko mi bo šlo vse na živce. Prekleto bom razmislil, kaj bom delal, zakaj? Ker ga imam rad. In nisem še doživel, da bi bil dedek, nisem še doživel, da bi mi otrok nazaj rekel, jebi si, kako se grdo meni, da bi mi otrok nekaj nazaj rekel. Sem pa doživel te situacije kot otrok in kot opazovalec drugih ljudi, ko gledam, kako so ljudje skregani, pa ko gledam babico, žalostno, srce se ji para, ker ji njeni otroci ne dajo vnukov v varstvo, zato ker so skregani med sabo. Mene to nauči, nekoga pač ne. Ne vem, mogoče mora kdo sam nekaj doživeti. No, zdaj, če smo že ravno pri otroku, isto kot ko sem rekel, kdo sem jaz, nisem telo, nisem misel, ampak sem nekdo, ki se tega zaveda. Isto kot tisti, ki se tega zaveda. Če ga bom definiral, ga bom negiral. Ne moreš ga definirati. Ljudje bi radi to razumeli konceptualno, da bi lahko rekli, ha, to je to, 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 pa bi to z besedo napisali. Ne gre. To lahko samo začutite, to lahko samo prijete do aha momenta, nič druga ne gre. Ne gre se ga razložiti, da se ga pa razumeti oziroma občutiti. No, tako kot jaz narekujem, katere misli bom mislil, kakšna dejanja bom delal. Tako, začitamo primerjavo, recimo, tak jaz vzgajam otroka. Jaz sem tisti, ki bom rekel, kak bo otrok.
In naš otrok, mi je skaj, imamo res srečo. On se joče samo, ko je lačen, ko je zaspan, pa ko je polulan. No, ne, ko je polulan, bolj ko mora lulat, ker to, kaj kaja dela, dragi prijatelji, to pa vam polagam čisto vsem na dušo, to je eno izmed najbolj odgovornih dejanj, kaj je možno za naš planet. Mi dva sva, ko se je otrok rodil, sva en mesec uporabljala pamperske, to je plastične plenice. In to ga na dan previješ 3-4-krat. Po enem tednu sem že imel žakelj v uni, ko sem jaz to dol nesel, sem rekel, kam te naj za to nesem, v kere odpadke naj to dam, kaj oni s tem naredijo. In je meni kapnilo, zdaj pa si ti zamisli, stari. Na dan se rodi recimo 5 otrok v Sloveniji, ali pa še več, 10, 20. Kako je to plenic, kako je to sranje nekega. Kam to dajo? Nekam v zemljo zakopajo. In pol kaj je, tako že pred tem zašila te prekrivne plenice. In pol smo se mi učila, pač Kaja se je učila, jaz sem samo prisustvoval zraven, ona mene vse to naučila. Imamo pralne plenice. No, in pol je ona nekaj prebere o brezpleničarstvu, da se da otroka prebrati, kaj on dela, predno začne srat, predno začne lulat. In Kaja ga obvlada v nulo. In mali sodeluje in mali naredi, čist drugačen jok, ma tu dvignemo plenico, damo dol, plenica suha, ga damo nad neko šalčko od umivalnika ali pa WC, tu pa on že lula not. Crkneš. In nismo naredili, pa smo prihranili eno plenico. In to na dan naredimo recimo 10-krat, pa smo prihranili 10 plenic. Zdaj pa si zamislite, da to dela 30 družin v Sloveniji. Ali pa vsi, koliko bi prihranili nesnage za planet. Včeraj sem se pogovarjal z eno gospodično, je rekla, jo se, hvala Bogu, da se je ta virus zgodil, zdaj moramo biti doma, bomo lahko se naučili medsebojnih odnosov. Pa sem se rekel, niso samo medsebojni odnosi tu, zdaj se ti narava maščuje. Zelo pomembno odnos je, kakega imaš do narave. In ko se zavedaš, da je tisti jaz, ki izbira misli, ki izbira, kaj bomo mi delali, enak naravi, takrat začneš čisto drugače gledati na svet, čisto drugače začneš delovati, niso ti več pomembne toliko materialne stvari, ker veš, če bom jaz kupoval materialne stvari, pa še bo to počelo 1000 drugih ljudi, bojo tovarne mogle to proizvesti. Če bom pa jaz rekel, veš kaj, jaz tega ne rabim, jaz se bom družil z družino, jaz bom v naravi. Pa če to še reče 1000 drugih ljudi, bo višek materiala in pol naenkrat več ne bo rabe toliko delati. Pa bo, vse vem, kaj bo, kaj naprej sledi, ja, kaj bo pa ljudi službe, pa bla, bla, bla. Spomnite se čistega začetka, kako je razporejeno bogatstvo zaradi naše neumnosti. Spomnite se tega. Ko bo drugače razporejeno, mislim, ko bomo mi drugače začeli razmišljati, bomo tudi drugače začeli razporejati naše finance. Ko bomo drugače razporejali naše finance, jaz upam, da bo to leta 2030 ali pa še prej predvali. Lejte, kaj je Matjaž Holc napovedal 2020. Jaz bom pa nekaj na biciklu, pa se, ah, kak je lepo, isto kot danes. No in ko bomo drugače razporejali finance, bo drugačne potrebe, bomo drugače začeli živeti, ker jaz ne rabim televizije 100x50 na ne vem kakšni vse tehnologiji. Boli meni kurac, meni je važna tehnologija, ki jo imam jaz v očeh, kakšna resolucija je v mojih okah, da jaz lahko vun vidim. Drugo me ne zanima. Ampak dobro, 100 ljudi, 100 čudi, da se pa vse omejiti. In danes, dragi prijatelji, vidimo, ko smo stopili skupaj, kaj lahko mi naredimo gospodarstvo, kakšne izgube bojo. Ampak problem je, ker spet mi vidimo samo 1,5 metra pred sabo, jo, jaz bom zgubil, jaz bom zgubil. Ne boš samo ti zgubil, čisto vsi bojo zgubili, pa noben ne bo nič zgubil. Denar je še vedno isto na tem planetu, samo nehal je krožiti, nekje se je ostavil in treba ga bo spet zagnati. To bo pa nekdo drugi naredil potrpežljivo, dragi prijatelji, počakajte, počasi, sine. Vi se samo naučite v tem času ne pretiravati s hrano. Koliko ljudje kupujejo neke hrane, ki jo pol beg vržejo, crkneš. In to se dogaja. Živinoreja taka kot je, pridelava hrane taka kot je, samo zaradi tega, ker mi preveč kupimo. Vsaka družina, če pogledate njihove biološke odpadke, koliko imajo bioloških odpadkov od hrane, crkneš. In preveč pridelujejo. Ko bo višek enkrat hrane, kaj bojo z njo naredili? Je najprej bo vse skupaj crkalo, pa bo spet katastrofa, samo pred vsakim mirom, dragi prijatelji, je kaos, bo spet katastrofa,
bojo zmanjšali obseg pridelave hrane, narava si bo opomogla in bo začela roditi tudi tam, kjer ta trenutek ne rodi, zato ker nima možnosti, da bi rodila, ker ljudje posegamo noter in jo uničujemo. Bog, dragi prijatelji, je za svoje vesolje, za svoje stvarstvo poskrbel na najvišji možni ravni. On, to je vse tako popolno kot snežinka. Zemlja se vrti okoli Sonca, naše Sonče se vrti okoli neke večje zvezde, to se vrti, Bog ve, kako se to vrti, ampak vse je tako popolno, da to crkneš. Mi, ko vidimo spremembe, joj, zdaj pa ni več letnih časov, to je vse del popolnosti, ampak ker je nam nerazumljivo, rečemo, joj, to je nekaj čudnega. Ker mi ne razumemo sposobnosti narave pa energij, rečemo, wow, to je čudež. Če bi mi to vse razumeli, ko mi to vse vemo, nam je to vse normalno. Kako zanimivo. Kaj sem zdaj govoril za otroka, nekaj, aha, koga jaz vzgajam, tako on bo. Na še boljši primer pa je, če gledaš televizijo. Kako delovati z svojim bitjem, ker ko pravijo, moraš imeti rad sebe. Ja, kdo je ta sebe, dragi prijatelji? To so naše misli, naše čustva, naše prepričanje, naše frustracije, naše napake, naše telo. Vse to je tisti sebe in tega je treba imeti rad. Ja, kdo ga ima rad? Tisti, ki se tega zaveda. Ko gledaš v ogledalo, en gleda, drugega pa vidi v ogledalo. Tistega je treba imeti rad v ogledalo, taki, ko je bil mu mater. Kaj češ, če si se taki rodil, Bog je že vedel, zakaj te takega naredil. Probaj ugotoviti, zakaj te takega naredil, pa ti bo 10-krat lažje. No, če gledaš televizijo, ti si tisti, ki imaš daljinec v roki. Si izbereš film, ok, gremo gledati dramo. Ti se zavedaš, da je to film, ampak vseeno. Lahko bi rekel, lahko bi sedel pa bi rekel, aha, dvodimenzionalne slike se premikajo in to se zdaj vidi kot film. Aha, ful zanimivo. Pa ti pa če brez veze. Lahko pa se poistoveti s kako izmed vlog, lahko začutiš, kaj se dogaja, preslikaš v svoje življenje, in si ti, čeprav se še vedno 2D slike premikajo, ti ker srčni utrip čutiš, ker čutiš napetost. Filmski producenti so mojstri v tem, kako nas znajo manipulirati, da mi to vse čutimo, čeprav nekdo drugi to samo glumi. In takrat ti pričakuješ, kaj se bo zgodilo. Je ono tako. Po pa se nekaj zgodi, po pa konec filma pa reš dalje živeti. Zdaj pa si zamislite, da je vso to življenje tudi en film. Da si ti tisti gori, ki se zaveda telesa, igralec, pa hkrati, tako sem prej rekel, imaš del pa celoto hkrati. To je skrivnost življenja. Da si ti igralec, tisti, ki se zaveda sebe, pa hkrati gledalec zunaj televizije, ker to, kaj se ta odloči, da bo katere misli bo jemal, kaj bo potem iz teh misli prišlo, kako bo prišlo čustvo, čustva so samo posledica misli. Torej, če se vi počutite, če vas kdo razkuri, vas ni on razkuril, kot vzrok za to, da ste vi razkurjeni, je vaš pogled na njega, ker ste pričakovali, da bi on mogel narediti to, pa to, pa to, pa tega ni naredil. In to ste vi krivi. Posledice pa potem lahko mogoče on nosi, ker se vi grdo do njega obnašate, se tepeta, pa poti na njega vplivaš. Ampak vzrok za vaše čustva so vedno vaše misli, vaše pričakovanja. Pika, amen, gotovo. No, aha, tisti, ki se zaveda misli, izbira misli, potem tudi deluje, je hkrati tudi gledalec. Ker to je taki nezaključen krog oziroma zaključen krog, ki se vedno premika in gre od tistega, ki se zaveda, v telo in telo nekaj povzroči neke vibracije in te vibracije potem se vrnejo nazaj v tega, ki se zaveda tega telesa in jih občuti. Torej, on je vzrok in je posledica hkrati. Ko da gledaš film. Jaz vem, da zdaj, ko je mirno, ko gledate ta video, vam je vse razumljivo, vam je vse jasno. Vse vem, da vam je jasno, zato ker to je v vseh nas noter. Mi to že vsi vse vemo. Samo ko pa pride čustvo, dragi prijatelji, ko te nekdo razpizdi, ko ti oni reče, zdaj pa te bo odpuščeni, ko ti nekdo reče, je, zdaj pa ne smeš več tega, zdaj pa moraš to. Ko si neprespan, ko si zaspan, ko si lačen, ko si potreben, ko si, jo, rad bi se gibal, rad bi, ne, ko si bolan, ko si, kaj je bolezen? Samo ko si bolan, pomeni, da nizko vibriraš in ti se moraš zdraviti in ti se moraš umiriti in moraš povzročiti, da telo začne hitreje vibrirati. To je bolezen, nič druga, samo nizka vibracija, samo ni.
Jaz, dragi prijatelji, jaz sem živi dokaz, da se da pozdraviti v enem dnevu. Imel sem vročino, prehlad, pa ne vem kaj vse, utrujenost čista. Sem se čaja napil, sem se vlegel na kavč, pokril dol, da sem naredil vročino, da ni telo izgubljalo energije s tem, da se je segrevalo. Pa sem si dal na radio gor neke komedije in jaz sem tisto poslušal, pa sem pozabil na mojo bolečino, pa sem se samo tja not posvetil, samo tja sem dal pozornost. To je to, ko govorijo ljudje, dajte fokus drugam, ne na bolezen, dajte na zdravje, nekam drugam. Tisto, ko da jaz rečem, jo, ne smete razmišljati o bolezni, pol pa vi si mislite, jo, ne smem razmišljati o bolezni, jaz moram biti okej, okay. Ne smem razmišljati o bolezni, jaz moram biti okej. Okay. Slišite besedo bolezen? Ja, seveda, čujete, to pomeni, da si v bolezni. Če ti jaz rečem, ne razmišljaj o modri kulici z zelenim špicem, kaj vidiš? Ja, valjda vidiš modro kulico z zelenim špicem. Če ti pa rečem, razmišljaj o robčku, veš pa, za razmišljaj o robčku, pa niti pomislil, ne, da kulica obstaja. To pomeni spremeniti fokus. Ne reči, jo, te ne smem misliti, to ne smem misliti, ampak sem mislil nekaj drugega. In sem poslušal reportera Milana, sem poslušal takrat, jaz sem ozdravel, drugo jutro se zbudim, ko novi sem, kot te to je. Ampak telo še ni bilo napolnjeno z energijo, ni še imelo moči, nisem pa več tako nizko vibriral. In ko sem jaz to ugotovil, crkneš. Bog ve, kaj se bo letos zgodilo z mojo alergijo, me res zanima. Kje smo ostali? Milane. Ja, to je v bistvu skrivno življenje, vse to je to. Tisti, ki se zaveda, ustvarja okoliščine in jih tudi potem nosi posledice tega. Torej, vse si mi ustvarjamo sami, čisto vse. Mi smo odgovorni za vse. Recimo, tudi ta čas, kakršenkoli že pač je, smo mi odgovorni. Ker družba, tako kot sem rekel, ko greš ti v gost, pa ko ti pogledaš gost od daleč, rečeš gost. Ko pa ti greš noter v gost, a pa od začetka gozda, pa vidiš eno drevo, drugo drevo, tretje drevo, četrto, peto, šesto, milijonto, pa se dvigneš gor, pa vidiš, da je to gost. Gost je nastal zato, ker so se seštevali eno drevo plus drugo drevo plus tretje drevo plus ena plus ena plus ena plus ena, ker je bil gost je seštevek dreves. Sistem, dragi prijatelji, kolektivna zavest, naš planet, taki pač kot zgleda danes, je pa spet seštevek posameznikov. In dokler bomo ljudje se poistovečali, enačili z našimi mislimi, z našimi prepričanji, z našimi čustvi. Jo, jaz sem take hitre jezet in to ljudje vzamejo kar zdravo za gotovo. Jo, jaz imam to pa to in to ljudje vzamejo kar zdravo za gotovo. Preberite Placebo, ste vi knjigo. On je imel zlamano hrbtenico pa s svojimi mislimi se je pozdravil. Niti ena operacija ni dal skozi. Preberite, to je živ dokaz dr. Joe Dispenza. Crkneš, notri v knjigi je napisani še 30 drugih primerov. Ljudje, ker vzamejo zdravo za gotovo, ja, tak je sistem, jaz se ne bi s tem ukvarjal, ko vse skupaj jebe in se umikajo od nečesa. Za nekaj časa je prav, da se umakneš, pol pa je treba kritično pogledati na to, pa živeti na drugačen način, ne spet razmišljati o starem sistemu, ampak o novem, pa živeti na nov način. Vedite pa, dragi prijatelji, vsaka sprememba boli. Vsaka sprememba boli in ko se boste vi spreminjali, vas bojo vsi tavki, pa kaj je s tabo, pa ti si čuden, pa si se spremenil, pa brr. Takrat pa pride tista pozitivna razmišljanje, ki sem ga omenil v videu, da znaš najti nekaj najboljšega, da si lahko hvaležen za to, kaj ti on govori. In ko meni nekdo rekel, Matjaž, ti si se spremenil, me je bolelo. Danes, ko mi nekdo reče, ti si čisto drugačen, rečem, hvala Bogu, da sem drugačen. Veš, kako tele sem bil včasih. Jaz sem jaz zameral. Jaz sem jaz ljudje poniževal. Veste, kaj sem jaz vse delal, vse tisti, ki me poznajo iz otroštva, tako vejo. Crkneš, komedija. Hvala Bogu, da sem se spremenil, hvala, da mi to poveš še večkrat, mi pove, pa poveš še naprej. Hulc je drugačen, povej vsem to. Ite gledat na YouTube, kak je, vsem povej. Časi pa mi bilo, joj, jaz pa mi rad bi edak. In to je tisto, ker nas je strah, da ne bomo sprejeti. Strah nas je, da ne bomo ljubljeni. Zato, ker so nam govorili, to si, to nisi, to lahko, to ne smeš, priden, poreden. In ko te nekdo izloči, ko si še froc, ko ti ne znaš za sebe poskrbeti, tako naš ti jaz, če bi zdaj mi njega nekam dali, pa se ne bi z njim ukvarjali, veste, kak se on joka. Mi ga gremo jesti recimo, pa nekaj delamo v kuhni, pa ga damo tam, pa se on igra z nekimi igračkami, gleda tista stvar, pa se on spomni, joka pa mamica, začne jokati, tako kužek mali, pa se mu pokažemo, pa enkrat se vrejo. Zdaj pa si zamislite, včasih so mame mogli že hoditi po 4 mesecih delati, včasih so ljudje mogli delati na njivah, pa so otroke tam puščali, da so se izjokavali. Ni čudno, da je svet taki, kot je.
Ko si starš, je tvoja naloga, otrok je edini človek na svetu, ki si zasluži 100% pozornost, je tvoja naloga, da mu daš vedeti, da si tam. Se ne rabiš ti zdaj skozi njim nekaj delati, samo da te vidi, ker to je njemu čisto dovolj, samo da te čuti, samo da te sliši. Kaja je taka carica, da to crkneš. Tako imamo dnevno sobo pa kuhno, tu pa eno ogledalo. In Kaja si ga tako nastavi, da ko ona kuha, vidi v ogledalo njega, torej on vidi v ogledalo njo. Čeprav ni fizično z njim, on je miren, ker ve, da je mamica blizu, če bo karkoli rabo tu, ker to je otrok, on je samo, on samo je, pa ko mu telo sporoči, rabiš hrano, moraš kakat, moraš lulat, moraš spat, on se ne, tup, tup. A pa pride obdobje, ko ga pa je treba začeti navajati na samostojnost. Treba ga navajati, da če hoče nekaj dobiti, mora za to nekaj narediti, ampak ne preskakovati, isto kot v osebnostni rasti, isto kot v biznisu, isto kot kjerkoli. Kakor hitro preskakuješ, jaz sem en full dober video, ne vem kak je naslov, mogoče ga najdem, pa vam dal link spodaj, kak je, ko ti preskočiš neko stvar, znoriš, vedno se boš vrnil na tam, kjer si končal, nimaš kaj preskakovati. Eno obdobje pomladi, poletje, jesen, ne moreš ti pomladi že imeti hruške, ne gre. Najprej more biti to, pol more biti ono, pol more biti tretje, tu pa pride hruška. Ne moreš ti kar v pomladi imeti hruške, razen če ti si jo dal v skrinjo ali pa ne vem, neko shrambo. Ampak na drevesu gor po naravni poti ti tega ne moreš doseči. In človek je naravna pot in bolj ko bomo dovolili, da narava živi skozi nas, bolj bomo vibrirali na frekvenci zemlje in bolj bomo srečni, ker to je naš namen. Jaz še nisem videl žalostne živali, razen pesa, ki je programiran. Domača živa je vsaka programirana, pa dobro, vse, tudi one so programirane, ostale. Sem živio raco, kako je žalovala za drugo umrlo raco, kako lepo. Ampak enkrat se to neha, žival je taka, ona prije v neko nevarnost, recimo, je na adrenalinu, pa ko ozavesti, da je nevarnost, mimo tu gotovo spusti, pa živi naprej normalno. Mi pa nismo taki, v nas pa ostane to noter in mi to hranimo. Joj, veš, kaj se je tam zgodilo? To pa to bi se mi lahko zgodilo. V resnici se ni zgodilo, še vedno si tu, živi naprej. Živi ta trenutek. Mi ljudje pa to kar vlečemo, pa hranimo. Tisto otrplost, recimo, ali pa neko žalost. Joj, veš, kaj se meni zgodilo, ko sem bil star 6 let? To pa to. Pa smo stari 50 let. Kako zanimivo. Žival tup, pusti za sabo, pa gre dalje. Mi pa to hranimo, tako jaz rečem dosti krat, fojtramo žrtev. Mi pa to hranimo, ostajamo v tej energiji, namesto da bi živeli. To je tako, da bi srna. Srna pobegne, ne vem komu, kdo jo lovi. Volk ali pa lisici, se vseeno ne vem, kdo jo lovi. Samo res, da srno je, stari. A jager. Samo jagro, tako ni težko pobegnu, ko je skozi pijan. No, pobegne jagro, pobegne nevarnosti in če bi še ona vedno živela v tistem strahu, ona bi pozabila jesti pa bi umrla od lakote. Poj pa jager lepo prišel pa bi vzel kri, spustil pa pojedel. Ampak ker srna ni taka ali pa bilo kjera žival, tu pa gre dalje. Človek pa ne, mi pa fojtramo, fojtramo in iščemo pozornost in mislimo, ja, jaz sem pa jaz pomemben, zato ker težko življenje živim, pa jaz sem zdaj močan. Pa, ne, dragi prijatelji, ni močan tisti, ki živi težko življenje, močan je tisti, ki živi lahkotno življenje. Ti lahko premagaš neke travme, pa strah, pa neke težke situacije, takrat si ti močen, ne pa da ti ostajaš v tem. Res čisto narobe svet, ker vem ljudi, ja pa veš kaj, jaz sem delal to, pa to, pa to, pa kar iščemo izgovore, ja pa noga me je bolela, pa to, pa sem še vseeno delal. Za mene si ti botel. Za mene je frajer tisti, ki lahkotno dosega tisto, kar si želi. Me razumete, kako mi živimo? Pa kdo nam je to povedal? Ja, nekdo nam je to povedal, iz socializma ven so nam govorili, delo je največja vrednota. Ja. On je delal, on je dober človek. Ne pravim, da ne smemo delati. Samo probajte delati z glavo, s pametjo. Ne vse na silo. Če nekaj ne gre, praša nekoga, ko zna, praša nekoga, ki mu je spelo, kako pa ti to narediš, kako bi pa ti to naredil, pojma nijem, te pa probajmo skupaj nekaj najti. Ali pa iščeš nekaj. Čim bolj lahkotno je treba delovati, ker mi nismo tukaj zato, da bi garali. Mi smo human being, ne human doing. In bolj ko si ti v bitju, bolj ko ti vibriraš z naravo, take ideje ti prihajajo, dragi prijatelji, to crkneš. Ko ti počasi vibriraš, ti loviš misli, ki so na tej vibraciji. Ko ti hitreje vibriraš na vibraciji recimo narave,
ali pa še boljše kakih drugih planetov, pa ti dojemaš druge informacije. Zdaj pa si zamislite, da vibriraš na vibraciji Boga, kako pa on to gleda. Ha, tisti, ki je ustvaril vse to te nižje vibracije. Kak pa to zgleda? Jaz bi vam rad razložil, pa vam ne morem. To lahko samo izkusite. Izkusite pa tako, da se začnete dvigovati. Dvigovati se pa začnete tako, da začnete dvomiti v to, kaj danes verjamete. Ali drugače povedano, odpuščati ljudem, odpuščati sebi. Pred 1 uro sem naredil napako, pa kaj? Se da kaj popraviti? Ja, popravi. Se da kaj popraviti? Ne. Idi dalje. Odpusti. Tako se to dela, dragi prijatelji. Ljudje mislijo, dostikrat živijo v neki laži, pa mislijo, da je teže, ko govorijo, resnica boli, pa resnica težka prenesti, pa ne vem kaj vse. Pa ni tako. Na začetku te razpizdi, zato ker ti braniš ono svojo, ampak te ne razpizdi resnica, ampak te razpizdi tvoje prepričanje o tem, tvoje trdno oklepanje tega. Ti se držiš, pa te nekdo nazaj vleče. Resnica te vleče v drugo smer in valjda, da začne boleti, ker moraš še bolj stisniti. Če pa ti spustiš, pa greš proti resnici, pa ti veš, ko si v resnici, komaj veš, kaj si delal tam narobe, prej ne moreš videti. V resnico bo lahko prej z meditacijo, z vizualizacijo, z branjem knjig, z menjavo družbe, z telovadbo, z predihavanjem, z drugačno rutino, ki jo imaš v življenju. Bo stara? No, super. Na tak način lahko ti priješ do neke druge, do drugega pogleda na isto situacijo. In pol, ko ti spustiš, jaz tudi dokler se nisem odselil z vasi, nisem videl kako telesen. Pol sem prišel v mesto, pa sem se isto obnašal kot na vasi, pa sem si gledal, kaj je s tabo, pa daj nehaj, pa bla, bla, bla. Pol sem rekel, ok, moral sem on spremeniti, pa sem se spremenil, pa sem pogledal nazaj, kaj sem jaz delal v življenju, pa kako sem živel, pa mi je bilo tako jasno, ojojojojojoj, Matjažek, Matjažek, vse ni čudno, da je tako, kot je. Ja, to bo to za danes, dragi prijatelji. Aha, lahko vas povabim, zdaj vas ne morem na noben dogodek povabiti. 28. aprila imamo v Celju, če bo uspelo. Zdaj bomo starše, bomo predstavili, ko bo. Potem se še bomo naprej dogovarjali, zdaj tako brezpredmetno se pogovarjati o čemerkoli, ker ne smemo. Vabljeni na YouTube kanal, na Facebook profil Matjaž Holc, pa Facebook profil Odloči se zase, kjer vsakdanjo rutino ob 10. capa presekamo z neko pozitivno mislijo, z drugačnim pogledom na svet. Vabljen na Instagram, tam imam ogromno nekih storijev, malo se nasmejimo, malo je tu takih za razmisliti. Pa ja, to je to. A ja, knjiga, jebote, knjiga. Samo za ne vem, kako bi vam jo poslal, tako da ne ostane tam, kjer je. Vse imate knjižnice za zaprte, ja, te pač pol, ko se bo dalo. No, to je to navodilo za uporabo v naslov videa. Lepo se imejte, dragi prijatelji. Upam, da vam je pomagal video. Če vam ni, če vas se kaj zanima, še enkrat poglejte, poslušajte, kaj sem vam govoril. Meni je pomagalo, vi pa, kako boste, je vaša odločitev. Vaša odločitev pa, vi ste tudi tisti, ki boste nosili posledice. Lepo se imejte, dragi prijatelji. Radi vas imamo in z Bogom.